sem Violeta Bilek. Zdaj sem upokojenka, ne, invalidska upokojenka, že kar nekaj let. Sem pa aktivna članica društva JHD. Leta 1994 sem prišla iz Bosne v Slovenijo. V mladosti sem bila v Zavodu za usposabljanje invalidne mladine in v Stari Gori skupaj 15 let. Šla sem v gimnazijo, potem sem jo pustila. Priučila sem se za šiviljo, ko sem odšla domov, sem potem končala srednjo ekonomsko šolo. Pri 30-ih je bilo malo pozno, da bi šla naprej, pa tudi možnosti ni bilo in potem življenje je šlo naprej. Razmišljala sem, a bo vse to, kar se mi dogaja, sem doma, da bom sedela in čakala, no potem sem se odločila za aktivno življenje. Sem ustanovila društvo za cerebralno paralizo v Bosni, bila zaposlena do vojne, tudi med vojno. Drugo leto vojne sem prišla v Slovenijo, potem pa v Italijo, ker mi je teta zapustila stanovanje. Po mamini smrti leta 1995 ni bilo možnosti, da bi se vrnila nazaj in sem ostala tukaj. Delala sem v Sončku 4 leta kot vodja ene delavnice in pozneje potem se tudi upokojila. Seveda, potem sem pa v Italiji prodala stanovanje, ki mi ga je teta zapustila, si priskrbela državljanstvo, kupila stanovanje, ki mi je prilagojeno. Društvo JHD mi je omogoča, da neodvisno in samostojno živim po svojih željah in pravzaprav po svojih zmožnostih, ker pokojnina ni velika, ampak kljub vsemu mi omogoča, da mi ni potrebno iti v dom in da si lahko organiziram življenje tako, kot mi najbolj odgovarja. Osebne asistence, kakor sem tako najhitro preračunala, imam okrog 16 ur dnevno. Pokrije mi za vse potrebe, ki jih imam dnevno in pravzaprav z asistenco sem zadovoljna, ker mi omogoča, da realiziram vse tisto, kar potrebujem, da imam človeka dostojno življenje in da se počutim enakovreden član te družbe, ker mi ni potrebno čakati na dobrodelnost ali kogarkoli, ki bi prišel, pa bi mi bil pripravljen kakšno urco pomagati takrat, ko je on na razpolago. Življenje institucij se pravzaprav sploh ne da primerjati, sploh pa s tistim časom in današnjim časom. Ne da se pa primerjati tudi, ker takrat sem hodila v šolo, pa sem bila tudi še otrok. In zdaj, ko sem že oseba v dosti zrelih letih, institucija je vezana za disciplino, vezana je za dnevni red in vezana je za potrebe skupnosti. Tam pač individualnost ne pride v poštev ali pa zelo malo. In kaj bi rekla, tam ne moreš odločati o svojih željah. Lahko se prilagodiš, če se lahko, če se pa ne moreš, potem pa trpiš. Druga stvar so pa institucije, ki so domovi starejših občanov, kot je danes. Hočem reči, v zavodu je bilo takrat, ko sem bila jaz, dovolj osebja, da so lahko zadovoljili tiste fizične naše potrebe. Danes so institucije narejene tako, kolikor sem bila po njih, da si pač ti en predmet tošel na nogah, če ga imaš, in dobiš toliko usluge ali pa potreb, da ti pokrijo, kolikor imaš denarja, če ga pa nimaš. Potem si pa tam pač zato, ker te je nekdo tja spravil in čakajo, kdaj boš umrl, če nimaš dovolj denarja, da plačeš za tisto, kar pač potrebuješ. Ja, jaz bi lahko svoje življenje opredelila z 3 obdobji. Skoraj da 4, ampak tisto prvo obdobje je bilo obdobje do 6. leta, ko se še nisem morda toliko niti zavedala.
svoje situacije. Takrat sem bila še srečna, ker sem bila otrok in so me vsi imeli radi. Potem sem šla pa v ustanovo in je bilo tisto ljubeče okolje prekinjeno in sem skoraj umrla. Dobesedno, ker je bila ta sprememba tako drastična. No, preživela sem, v glavnem, iz Stare Gore, kjer sem bila napotena, sem prišla v Kamnik v zavod. In ja, takrat je bila vzgoja taka, pač moramo se sprijazniti s tem, kar imamo. V življenju tako ne bomo veliko dosegli, jaz sem pri 18 letih bila ocenjena kot oseba, ki je nesposobna za samostojno življenje in delo. In seveda to me je spremljalo kar nekaj časa, dokler jaz nisem sama odvrgla tega mišljenja in se odločila pač, da ne pristajam na to. Verjetno v tistem času ni bilo niti možnosti, ker so bile še arhitektonske ovire, tudi tehničnih pripomočkov ni bilo. Tudi če bi si želela kam na fakulteto, bi me morali nositi. Torej ni bilo praktično niti tehničnih, niti drugih pogojev, sploh pa miselnosti v glavah. Tako da na koncu sem odšla domov v Bosno pri 20 letih in to je bilo pa tisto obdobje, ki je bilo ponovno za mene življenje postavljeno na glavo. Vsi prijatelji so ostali, novo okolje, pomalo eksotično za mene, drugi običaji, drug način življenja, ki sem ga jaz otroštvo pozabila ali ga pa tudi nisem verjetno živela. In pa vendar nekako po določenih letih, ko sem globoko pogledala vase, sem se odločila, da sprejmem to, kar je. Ker so samo dve poti v življenju, ali se predaš, ali se pa odločiš za pot, ki jo sam trasiraš. In jaz sem se slednjič potem odločila za to pot do vojne in tudi nekaj časa v vojni. Imela sem možnost prej oditi iz Bosne, vendar sem ta odhod prolongirala za eno leto, dokler nisem najdla ljudi, ki so prevzeli moje delo. V tistem času je bilo najvažnejše priskrbiti hrano in če bi jaz odšla, bi ena cela vojska ljudi ostala brez hrane. In tega si nisem mogla dovoliti, tako da sem šele po 2 letih odšla iz Bosne in prišla v Slovenijo. No.